Neposredno pred finalom Room Challengea, tekmovanja, ki smo organizirali, ob meni so finalisti in na eni strani Milivoje Novaković in Marvan Kapha. Kakšni so občutki pred finalom, kdo bo zmagal? Pa napeti so, tako da bo težki dvoboj z Rulotom pa Šmejem, tako da upamo na najino zmago, moram potrditi, kar smo naredili do zdaj. Marvan, who will win? Of course us. Na drugi strani Mitja Viler, Deni Šme. Tako je, Marvan lahko samo Bog pomaga. To bo rešil Nova, jaz sem Denis, pa zaupamo lastno znanje. Mi da sodelujemo, mi da devamo gole oba, tako da mislim, da smo v prednosti pred nasprotnikom. Evo, in zdaj finale. Torej, končano je naše finale Room Challengea, ob meni sta finalista, sicer drugo mesto sta zasegla, vseeno čestitke. Kaj je odločilo finale? Natančnost. Marvan je se izkazal natančnostjo in to je odločilo. Igra je sestavljena z natančnosti in potem so bili boljši. Torej, je pomagalo to, kaj si prej rekel za Kapho? Točno to. Če moliš vsak dan, ti nekaj pomaga. Denis? Ja, razočaranje je veliko. Dva dni so potekale pri nama velike priprave na ta dvoboj, tako da žal, čakamo naslednje leto. Dobro, bo drugič boljše, hvala lepa. In do meni sta še zmagovalca velikega tekmovanja, Milivoje Novaković in Marvan Kapha. Odločil je zlati strel Marvana Kapha. You shoot the win. Yeah, before only Nova do all the job. So I must to make something. So I come there in the final ready with the full motivation to win and we do this. Milivoje, ti si napovedal, da bo finale odločil Marvan. Jaz sem napovedal, zaradi tega, ker tako je običajno, a ne, jaz sem do finala sem pripeljal Marvana, tako da skupnimi šmej smo zmagali in seveda so nas nasprotniki malo podcenjevali in sem vedel, da bo Marvan zadel in da bomo zmagali. Prišla je tudi nagrada, vikend v hotelu Terme 3000. Hvala lepa, zahvalil bi se klubu in ostalimi soigravcu in vodstvu za lep vikend paket za družino, tako da bomo izkoristili. Evo, to sta zmagovalca in končanje naš Room Challenge.